Dear ladies and gentlemen, I will not torture you too long. So my presentation will be in Slovenian language because I have now option that somebody on the other side will translate, and I hope that I have option that my presentation could be more juicy. Predstavil bom naš poslovni vidik in pa predvsem izkušnje na področju upravljanja porabe. Kdo je elektroenergija? Podjetje, ki je dve leti samostojno, ki dve leti, no, decembra bo dve leti delovalo samostojno na trgu. Torej, pred dvemi leti smo se izločili iz distribucijskega podjetja Elektro Ljubljana, ki je naš edini lastnik. Iz nekoč monopolne dejavnosti in največjega dobavitelja v Sloveniji smo se prelevili v enega od največjih dobaviteljev v Sloveniji. Seveda, v tem obdobju se je razvila tudi dejavnost trgovine na debelo, tako da osnovna dejavnost našega podjetja sestavlja trgovina na drobno in trgovina na debelo. Trenutno nekako v Sloveniji vzdržujemo dobrih 20% tržni delež. V jeseni, v septembru, pa smo vstopili tudi na trg zemeljskega plina in nekako s tem izpolnili svojo vizijo, da postanemo integrirano energijsko podjetje, torej multi-utility podjetje. Kaj so razlogi za, da se dejansko elektroenergija ukvarja z upravljanjem porabe? Ključno je, da želimo povečati obseg svojih prihodkov. Želimo v tem trenutku vsej obdržati tržni delež, seveda in ga hkrati ponovno nekje, seveda želje tudi, da ga ponovno povečamo in morda celo na nekdanje številke, torej v deležu nekako vsej tretjine bivšega tržnega deleža v Sloveniji. Nekako pričakovanje odjemalcev so, da razširimo produkte, obseg produktov, energijskih produktov. Predvsem vidimo tudi priložnost in prostor za napredne storitve, katerega del predstavlja za nas storitve upravljanja porabe. Seveda najprej za naše končne odjemalce, potem pa tudi ostale. Vidimo se kot uspešen vmesnik ali pa kot učinkovit vmesnik na tem področju predvsem do operaterja prenosnega omrežja in pa v bodoče, ko bodo te opcije, predvsem dinamične tarife, omogočene pri omrežnini, da smo tudi nekako lahko uspešen povezovalni člen do operaterjev distribucijskega omrežja. Kaj želijo odjemalci? Odjemalci od nas pričakujejo produkte, energijske in tudi storitve, ki jim omogočajo dodatno prihraniti, to se pravi zmanjšati stroške za energijo, ki jim omogočajo na eni strani prihraniti, morda na drugi strani tudi zaslužiti. Tako da dejansko v tej, danes je diskusija ali pa predsama predstavitev predhodnikov je bila že navezana, da so aktualne seveda vključitev gospodinjstva. Ampak poslovno, jasno, najprej je zanimiva za nas vključitev industrije, velikih odjemalcev, razpršenih
razpršene proizvodne, predvsem tukaj je aktualni so seveda vključno dizel agregati, ki mogoče imajo malo okoljsko negativno noto, ampak so v sistemu, ker morajo biti v sistemu, ker končno vršijo tudi vlogo, okolikor bi elektroenergetski sistem razpadel. Naše izkušnje do sedanje. Vidite, da nekako glavne nekje, mogoče malo večji razvojni projekti so nekako so pričeli že v letu 2007, torej dobrih 6 let nazaj. Sodelovali smo v sofinanciranih projektih z različnimi partnerji, z različnimi budžeti. Vsi te projekti so nam dali dragocene izkušnje, da smo v tem času razčistili, kako operativno, najbolj učinkovito, stroškovno učinkovito, tehnično najbolj optimalno, glede na stanje tehnike, trenutno stanje tehnike, vzpostaviti rešitve, ki bi bile zanimive ne, za širše okolje, torej za dobavitelje, za odjemalce in pa seveda tudi operaterje. Tako da smo dejansko že 2011 postavili prvo pilotno virtualno elektrarno ali kot smo takrat interno imenovali to Demand Response Center. Nekako v tem istem letu smo poskusili najprej ponuditi storitev upravljanja porabe tudi gospodinstvom. Takrat smo izkoristili za krmiljenje bremen sistem daljinskega krmiljenja tarife, ki je postavljen v osrednjem delu Slovenije. Garantirali smo vsem odjemalcem, ki bi se odločili za to storitev, 50 evrov prihranka na leto, s tem, da je bila edina obligacija, da nekako nam mesečno poravnavajo stroške fi v vrednosti 2 evrov. Torej, pri 24 evrih letnega vložka smo nekako zagotavljali, okolikor nam prepustijo vse električni bojler za ogrevanje vode, da jim zagotavljamo 50 evrov prihranka. To je bilo nekako obdobje v Sloveniji 2011, ko je nekako bili smo v nekem obdobju, vse te storitve so zelo povezane za nekak sploh posebno za gospodinstva, z stanjem, ekonomskim stanjem družin, gospodinstva. In v tistem obdobju nekako v primerjavi z današnjim časom, ljudje niso reagirali na prehranek 20 evrov, 25 evrov, dočim danes čutimo, da je ljudem končno postalo pomembno že 5 evrov letnega prihranka. Tako se nekako situacija spreminja in mogoče danes na posamezen evro sploh naši odjemalci gledajo drugače. Ta storitev se takrat ni prijela. Dejansko smo imeli samo nekaj inštalacij in posledično smo v bistvu storitev umaknili z trga. Ampak dala nam je seveda tudi nekako neke izkušnje, kjer smo predvsem iskali kasneje rešitve, predvsem plug and play rešitve, kjer bi bile za gospodinstvo lahko primerne, to se pravi, čim cenejša inštalacija, čim cenejša rešitev, čim bolj preprosta poprečnemu odjemalcu, ki nima pojma o elektriki. Seveda, ves čas, tudi danes je bilo že omenjeno, pri katerih koli odjemalcih smo se karkoli igrali na področju upravljanja porabe, bil pogoj, da je imel predhodno inštaliran pameten števec, torej števec s komunikacijo. Ja, 2012 smo nekako uspeli se vključiti, no, Elektro Ljubljana, še v en večji konzorcij, v večji 3-leten projekt, budžet je lep, 4,8 milijona evrov, e-batch, mislim, da je bilo že omenjeno, skoraj, ja, oba dva moja kolega na levi in na desni sta vključena v ta projekt. Ta projekt dejansko predvedeva čezmejno sodelovanje virtualnih elektrarn, čezmejno sodelovanje sistemov upravljanja bremen. V ta projekt so nekako vključeni vsi trije
vsi trije ključni akteri iz Slovenije, Avstrije in Italije. Tako da dobivamo en tako zelo rep. Pričakujem, da bomo dejansko v letu 2014 prišli do ene zelo lepe, take nekako širše regijske izkušnje. Področje upravljanja s porabe dejansko vidite, da ukvarjamo se s tem že seveda vrsto let. Trenutno tržimo storitev Vklopi prihranek, kjer je povezana storitev, ampak dejansko ta trenutek nekje v Sloveniji svoje kupce na široki potrošnji nekje spodbujamo k uporabi dinamičnih tarif. Torej nekako ves čas se gibljamo v okvirju omejitev, ki so relativno zelo hude, no, omejitve ključne pri razvoju inovativnih produktov in storitev so povezane z reguliranim svetom. Torej, predvsem so povezane pri končnih odjemalcih z ogromno omejitev, ki se pogojujejo z omrežninami. Eno ali dvotarifno merjenje, ki je omogočeno, dejansko postavlja kup vprašanj, kako rešiti, kako obračunavati tri, štiri in več tarifne opcije, kako obračunavati seveda rešitev obračunavanja urnih tarif, urnih posebnih popustov, ki jih nudimo, seveda rešujemo z urnim spremljanjem urne porabe, spet je vključen pametni števec. Želimo si pa, da bi dejansko delež tega prilagodljivega odjema, delež odjemalcev, ki so se pripravljeni prilagajati, še povečal, seveda povečal bi se pa lahko, okolikor bi lahko dinamične tarife tudi nekako povezali z omrežninskimi tarifami. No in leto 2013, torej letošnje leto, mislim, da se dejansko je mogoče za nas nek menik, kjer bomo mogoče barvo na zemljevidu lahko zamenjali, ne, v zeleno, kjer smo se nekako, no, smo se, ne, nekako, ampak smo se v včeraj uspešno smo zaključili aukcijo pri slovenskem TSO-ju, to je se pravi pri Elesu, kjer smo sodelovali z kapaciteto razpršenega odjema in proizvodnje v deležu 12 MW in smo dejansko bili izbrani, da dobavljamo to storitev v celotnem naslednjem letu. Ta storitev nam bo pa dejansko omogočila, da to področje, ki je bilo v vseh teh letih, predvsem razvojno, pilotno, spilimo tudi na komercialnem delu. No, to sliko ste že videli. To je urodje, na katerem ne bi zgubljal preveč besed. Marko ima, ve, koliko know-howa je vključenega v to. Seveda, ves čas, ko smo sodelovali partnersko v zadnjih letih s podjetjem CyberGrid, smo nekje na strani uporabnika tesno sodelovali pri razvoju, testirali, prispevali za uporabniško izkušnjo, tako da upam, da smo dobili neko učinkovito urodje, ki združuje, ki nam lahko omogoča obladovanje razpršenih virov, razpršenega tega odjema, ki ga je možno prilagajati. To je tudi ključni izziv, kolikor se delež prilagodljivega odjema zelo razdrobi, da dejansko brez ustrezne informacijske platforme in pa podpore je dejansko zadeva neobladljiva in seveda tudi stroškovno se nikakor potem ne izide v vseh drugih možnih oblikah. Mogoče tukaj še ena slika, ker resno vas ne bi matril predolgo, zadnji sem. Slika ene take realne aktivacije deleža, kako so odjemalci sodelovali, to se pravi v obsegu 12 MW, torej med tole 11 in 1 uro, kjer dejansko so se na poziv, ne, preizkušali smo v preteklem tednu, v okviru kvalifikacijskega postopka delovanja našega celotnega portfela odjema in proizvodne, ki smo ga uspeli zagregirati in nekako nam je uspelo dokazati,
pri vseh diskusijah v preteklosti, ne, predvsem pri veliko diskusije bilo, tako kot je dejansko predhodno Marko najavil, da se nekateri gremo znanstveno fantastiko, da to dejansko ni vse skupaj nič. Ampak dejansko, za tem, kar v zadnjih letih počnemo in kar verjamemo, dokazujemo, da seveda za ustrezno stimulacijo je industrija, posebna industrija, no, ki danes išče dodatne vire za prihranke ali za služek, močno zainteresiran, da nam viške ponudi za nekako lažje obladovanje energetskega sistema. Seveda navzdol so zainteresirani tudi odjemalci, ki imajo neprimerno manjše kapacitete prilagodljive, manjši obseg vsega, ampak dejansko z razvojem tehnologije, ki nam bo omogočila cenejše vključevanje vseh ostalih, bi dejansko obstajal tukaj enormen potencial. In dejansko obstaja enormen potencial, ki lahko razbremenjuje ta negativni vpliv v distribucijskih sistemu, ki pač ga povzročajo razpršeni viri. Toliko. Hvala za pozornost.